Če v drugi svetovni vojni nacistom ni uspelo nadzorovati v popolnosti družbe, pomeni, da tega ni mogoče. Lepo pozdravljeni v Mihilizmu, ki rad prisluhne vsem izmom tega sveta, spoštovani in cenjeni. Današnja gostja je zgodovinarka, doktorica Mateja Ratej. Živjo. Lepo zdrav, hvala lepa za povabilo. Kratek opis, historična antropologinja. Pa zgodovinarka bo kar okej. Ampak všeč mi ta historična antropologija. Ja, bolj pametno zveni, ne? Ne, da zveni bolj pametno. Mogoče namiguje na to, kar počneš, dogovorila sva se, da se tikava, ker sva isti letnik. Tako. Sva del iste historične epohe. Ja, bolj iskren pogovor se razvije. Ampak to namiguje na to, da se pravzaprav, čeprav razumem ta termin ali pa besedno zvezo, je to pomen, da vpliv zgodovine na človeka ali vpliv človeka na zgodovino, kako bi si pojasnila historično antropologijo? Mislim, da bolj v smislu, da preučujemo totaliteto nekega časa, se pravi, da nas v nekem zgodovinskem obdobju zanimajo prav vse podrobnosti, zato seveda vse v funkciji tega, da bi se stavili čim bolj popolno družbeno sliko nekega časa in jo poskušali tudi misliti, jo razumeti, ker najbolje ali pa najlažje si je morda predstavljati, da ko preučujemo zgodovino, na nek način potujemo v neko drugo tujo deželo, katere jezika ne poznamo, katere kulture ne poznamo. In imamo na voljo zgolj dve strani turističnega vodnika. Ne? In skozi raziskovanje desetletja, dve, tri desetletja, ne, se ta naš turistični vodnik popolnjuje, bolje, lažje razumemo nek čas. Seveda z neko predpostavko, da pač tega preteklega časa nikoli do potankosti ne bomo razumeli, ker to ni mogoče. Kaj to pomeni, da to ni mogoče? Pomeni, da smo učlovečeni kot zgodovinarji v nek drug čas in tudi, če izredno disciplinirano pristopamo, analitično, sistematično, študiozno, smo vendarle formirani v nekem povsem drugem času, v nekem drugem predstavnem času, s svojimi zakonitostmi, s svojimi razumevanji, s svojim čustvovanjem. In vse to nas nekako omejuje pri polnem živetju v neko preteklo dobo, ne. Zmeraj lahko zato, ker danes čustvujemo drugače, napačno interpretiramo dogajanje preteklega časa, ne, ali pa neke odzive, reakcije med ljudmi, ne. Če bi se morda takole poskusila vprašati, zdaj ti si specializirana za področje oziroma za zgodovinsko etapo ali pa epoho med letom, ne vem, 1914, ne, ob začetku prve svetovne vojne do... Med svetovnima vojnama. Ok. Zdaj, mi tako približno se nama sanja, na kak način kot družba čutimo in gledamo to obdobje. Zdaj pa, če narediva en tak miselni eksperiment, pa greva s časovnim strojem nazaj v leto, recimo 1890, in bi tiste ljudi nagovorila s tistim, kar se bo zgodilo med letoma 14 in 45, kako bi, se pravi, to ne bi bila zgodovina zanje, ampak vizija prihodnosti. Kakšen bi bil, a bi bil odziv tistih ljudi tistega časa podoben, kot na ta del zgodovine gledamo mi? Ja, mislim, da ne bi bil podoben, da bi bil povsem drugačen, pa moram priznati, da si na tak način ne zastavljam, nikoli pravzaprav skušam izstopiti iz svoje dobe, iz svoje vloge, ko preučujem zgodovino, pretekle čase, predstavljam si jih povsem enakovredne svojemu času, nimam predsodka, da je današnja družba bistveno bolj razvita, ker skozi par desetletij raziskovanja tega obdobja pač tega občutka nisem mogla potrditi, ne. Družba ni bistveno bolj razvita, res pa je, da ima za sabo izkušnjo dveh svetovnih vojn, po katerih je vsaj v drugi polovici 20. stoletja vladalo neko obdobje samoobvladovanja,
ko so družbe razumele, da velika družbena nasprotja, velika družbena neravnovesja prinašajo družbene eksplozije in so jih nekako skušale sproti razreševati. Ne? Ta svetovna ureditev, ki je veljala, ki je bila vzpostavljena v času po drugi svetovni vojni, je držala več desetletij, ne? Dokler pač ni nekako v prvem desetletju, pa v drugem desetletju 21. stoletja s prehodom v digitalnost nekako ta trdnjava pričela popuščati, ko je bilo vse več nezadovoljstva, vse več družbenih antagonizmov, ki terjajo preureditev družbenih razmerij, svetovne ureditve. Ta se ravno kar dogaja. Poteka nek proces izredno velike negotovosti, odsotnosti družbene perspektive. Ujeti smo v neko prevladojočo ideologijo potrošništva, ki nam je odzela idejo skupnosti. Zaradi tega trpijo zlasti tiste generacije, ki so bile formirane v 21. stoletju, pa morda v zadnjem desetletju 20. stoletja. Vse pogosteje opažam, da je pri teh ustvarjalnih, sicer zelo ustvarjalnih ljudeh, opaziti manko ideje skupnosti v tem, da kljub temu, da lezajo že proti 40. letu, nekako ostajajo ujeti v nekaj svojem obdobju najstništva, ko si zastavljajo vprašanja, ki bi jih načeloma razrešili v času najstništva, če bi seveda imeli ustrezno družbeno perspektivo, skozi katero bi lahko izživeli svoje odraslo obdobje. Ne? Ker proti koncu 20. stoletja te družbene perspektive ni bilo. Jugoslovanska država je razpadla, nova še ni utegnila ponuditi nekega stabilnega okolja družbenega. V tem kontekstu so seveda generacije, iz katere tudi midva prihajava, tudi generacija 70. let 20. stoletja, nekako družbeno impotentne, v tem smislu, da niso uspele vzpostaviti nekega družbenega vpliva, družbene moči in se zato venomer sučajo v nekem ciklusu nezadovoljstva, neizpolnjenosti, neizživetosti in takšno stanje družbeno seveda ni perspektivno in tudi mladini, ki je pa sploh v zadnjih dveh desetletjih urojena v digitalnost, seveda ne omogoča nobenega verjetja v to, da je kar jim razlagamo, karkoli jim ponujamo, uporabno. Se pravi, naše izkušnje so za nje popolnoma neuporabne. Tudi za nas so neuporabne. Zdaj bi uskočil tole, ker in bom na nek način morda izpadl tudi kot apologet naše generacije. Namreč, moj sin je star 21 let in zadnjič sem prvič slišal tak besen očitek od njega, da sem ga rodil oziroma porinil v nek svet, ki sem ga ustvaril sam in je popolnoma brez veze. Ne? Zdaj bi jaz se seveda s to njegovo oceno na nek način strinjal, kar se navezuje na tvojo oceno, da smo mi pravzaprav generacija, ki je še živela v tem času samo obvladovanja, ki je bila posledica teh hudih zgodovinskih travm prve in druge svetovne vojne, ne? Ko je šlo v svetu za, lahko rečeva, kolektivno samo obvladovanje. Potem nas je pa ta spet kolektivni spomin počas zapustil in zdaj gremo v neko novo razslojevanje, v neke nove okoliščine, ki znajo spet ena taka čustva, ki se lahko izrodijo v novo traumatično izkušnjo zgodovine za plut. Ampak bi pa v zagovor najne generacije povedal, da jaz se spominjam, mi da so odraščala v nekih okoliščinah, ki so nastale po drugi svetovni vojni. Ne? V eni izmed dveh opcij, ki sta nagovarjali čas po industrijski revoluciji, torej komunizem oziroma nek socializem versus kapitalizem. Ta epoha se je končala tam koncu 80-ih, začetek 90-ih.
mi smo bili najstniki takrat, ne? In jaz se spominjam, da je oče iz te osvobodilne bitke 10-dnevne vojne prišel domov in mi je rekel, sine, tukaj imaš zdaj življenje, to je to, ne, ti... In jaz sem takrat zgubil vsako pravico do upora, kot bom rekel pozni najstnik. Ne. Mi smo dobili to platformo in jo začeli na nek način živeti in zdaj smo, kjer smo. Kako? Ja, tako je. Sam poskušam gledati na čas 20. stoletja kot čas, ko se je v slovenskem primeru začela etablirana politika, strankarska politika, tam v začetku 20. stoletja. In če spremljamo tisto prvo generacijo strankarjev, ki je nekako od svojih mladih let vlekla idejo, teda je bila povezovalna ideja predvsem nacionalna, ne, nacionalna emancipacija, to idejo potem vlekla do prve svetovne vojne in jo po prvi svetovni vojni realizirala v prvi jugoslovanski državi. Doživela torej neko satisfakcijo, uspela to idejo vzdrževati do druge svetovne vojne. Ne? Že v letih pred drugo svetovno vojno je polagoma nekako izgubljala zalet, izgubljala moč, nekako postajala vse bolj neučinkovita etablirana politika, ker so se družbeni antagonizmi preveč nakopičili, zlasti ogromna socialna razslojenost. In teda je prihajala na površje ta menjava generacij, izredno mlada generacija ilegalnega komunističnega gibanja, ki je potem po drugi svetovni vojni prevzela oblast in upeljala svoje videnje družbenega razvoja. Ne? In ga seveda prav tako od mladih let, od svojih 20 let dalje vlekla. Ne? Do razpada druge jugoslovanske države, se pravi na daljnih 30-40 let. Uh-huh. Ne? Potem pa je nastopila generacija osamosvojiteljev, ki jo gledamo še danes. Ja. Ampak kaj? Kako dolgo ta čas traja? Pravkar smo, pred kratkim smo praznovali 30-letnico. Ne? Ok, 30-40 let. Kaj to pomeni? Ne? Kako dobro znate zgodovinari napovedali čas oziroma prihodnost? Nič nisva napovedala. Samo ugotavljava. Ok, samo ugotavljava. Ampak zdaj, morda, če se vrneva, bova obdelala ta zgodovinska poglavja še naprej, ker je to zelo zanimiva tema, ki nas na nek način oblikuje, kroji našo identiteto, daje nek kontekst, neko pojasnilo, odkot smo. Ampak če greva čist k zgodovini, ne, zakaj je zgodovina tako zelo pomembna stvar? Ne? Ker zgodovina je pomembna. Ne? V zgodovino so ljudje pripravljeni investirati ogromno napora, da bi se slišala tako, kot oni želijo. Od tot sklepam, da zgodovina je ljudem, oziroma homo sapiensu, ful pomembna energija. Ja, sigurno je pač eden od identitetnih stebrov vsake skupnosti, konstitutiven steber, ne, vsake skupnosti, v primeru nacionalnih držav, je to nacionalna zgodovina, kanonizirana zgodovina. Uh-huh. Meni osebno je zmeraj delala probleme tekom mojega osnovnošolskega in srednješolskega izobraževanja. Bila sem blazno jezna na njo. Zdela se mi je podsukrana, olepšana, neprepričljiva in na vsak način sem hotela izvedeti več. To je bil moj tista intenca, zakaj se poglobila v preteklost, v zgodovino. Ne? Zdaj, v času velikih družbenih sprememb postane zgodovina zelo pomembna, ker se takrat neki identitetni stebri rušijo, takrat skupnost išče neka nova oprijemališča, ki jih seveda še ni, ker nastajajo v procesu nekega preoblikovanja družb. In takrat je priročna seveda zgodovina, ne? In ponavadi poiščemo njene najbolj militantne, najbolj priročne, krvoločne izseke. Ne? Se pravi, kot lahko rečemo tudi cinično, večkrat slišimo, da je zgodovina kot samopostrežna trgovina, iz katere si vzamemo, kar pač potrebujemo v določenem trenutku. Ne? Se upravičujem, ampak tukaj vidite popravo. Ne? Zgodovina se mi zdi, da v zgodovino neposvečen človek, ki se
ne ukvarja na nek čuječ način zgodovino oziroma ki ne daje te prave pomembnosti, je vedno deležen zgolj tiste zgodovine, ki mu jo usilijo drugi, verjetno, ne, na nek način. In bom rekel, od malih nog se ti soočaš zgodovino na tak ali pa drugačen način. Jaz nikdar ne bom pozabil, da recimo mi smo bili v vrtcu, se pravi, smo bili stari, mala šola, 6 let, ne, in v mali šoli smo mi redno uprizarjali bitko za Drvar, oziroma desant na Drvar. Ne. Seveda je bila popularna, in pohorski bataljon, popularna kultura tistega časa, torej nekih poznih 70-ih ali pa 70-ih je bila prežeta s tem in jaz sem do 14. leta verjel, da so Nemci pač ena glasna, napol retardirana bitja, ki vedno zgrešijo z avtomatskim orožjem. Ne, ne da so to en narod z imeni priimki pa zgodovino. Ne, res je. A zgodovino piše, ne, a, oziroma dve trditvi bi s teboj preveril. Eno je ena taka traditev, s katero se težko strinjam, ali pa mogoče se boš, je zgodovina so dejstva. Ja. Kaj narobe s tem? Marsikaj. Mislim, zahteva par pojasnil. Ja. Vsekakor dejstva da, ampak dejstva so lahko predstavljena na tisočere načine. Ne? In tako je denimo Rudolf Maister kot dejstvo, ki se je pojavilo leta 18 v Mariboru, v slovenskem zgodovinopisju predstavljen kot general, človek, ki je priključil severovzhodni del nacionalne skupnosti jugoslovanski državi pred ministrstvom za obrambo stoji njegov kip. Samo A ga lahko vidimo še kako drugač? Par 10 kilometrov severneje v Gracu je Maister terorist. Ne? Uh-huh. Ker je pač ta del ozemlja, ki historično naj bi pripadalo nemškemu prostoru, odvzel temu prostoru. Ne? Se pravi, dejstva že, ampak v kakšen kontekst jih postavimo, ne? Zdaj, to je primer nacionalnega zgodovinopisja. Ne? Okay, ampak kar si ti želel je najbrž in tudi sama, vsekakor sem na strani tega, da je zgodovinar v prvi vrsti humanist. Zgodovinopisje je humanistična veda. Ne? Okay, če dodava še ta kriterij, recimo Rudolfu Maistru, kako ga potem, ne, kaj bi recimo pravi kontekst, kako bi ga skozi to humanistično prizmo, ta njegov lik, kaj to pomeni, da bi morali recimo empatično sprejeti vse mogoče kontekste, znotraj katerih se je recimo to zgodovinsko dejstvo nahajalo ali pa korelira z njim. Predstaviti družbene okoliščine, znotraj katerih je sploh bila možnost postavitev nekega Maistra. Ne? Uh-huh. Ker ena sama osebnost nikoli ne obrača družb. Ne? Tudi en sam Hitler ni bil razlog za nacizem. Ne? Hitler je nastal zato, ker je nacizem že bil in je njega potegnil na vrh, ker pač neka ideologija potrebuje svojega vodjo. Ne? Sama sem poleg tega, da sem zgodovinarka, tudi sociologinja, zato je meni vsekakor bližja razlaga ta, da so družbene okoliščine tiste, ki proizvedejo posameznika, ki seveda potem lahko odigra neko vidno ali pa najvidnejšo vlogo, vendar pa sam zase ne pomeni nič. Ampak spet ta posameznik ravno zaradi okoliščin generira nove okoliščine in novo zgodovino. Ne? Sigurno. Kako kompleksno prepletena je ta zadeva? Seveda, ko je enkrat postavljen za vodjo, generira in on naplete okrog sebe krog in potem seveda tako funkcionirajo človeške družbe. Ne? Po nekem hierarhičnem principu, tako da neka ideja, ideologija vzpostavi seveda svojo vsebino, ampak potrebuje tudi vodjo. Ne? Okrog katere se pač ti krogi, večji, manjši, potem zbirajo, ne? In idejo peljejo naprej. Kdo je vodja? A obstaja tukaj, kak, bom rekel, glede na to, da si preučila ogromno zgodovinskih dokumentov, ne? Kjer vznikajo različnih, bom rekel, na različnih političnih zgodbah različni tipi vodja. Je kak skupni imenovalec? A je skupni imenovalec med, ne vem, doktorjem Antonom Korošcem pa njegovimi političnimi nasprotniki?
ki so bili recimo povojni zmagovalci. Ne, v... Morda je res zelo nasplošno, pa vzemimo samo 20. stoletje, uh-huh. ker nasilo usporejati zelo pretekla obdobja z zelo različnim imaginarjem, predstavnim svetom bi bilo že pretežko, ampak 20. stoletje pa je mogoče. Ne? Ja. Recimo čas strankarske demokracije, strank, uh-huh. ne? Kjer so vodje pač ponavadi politični lideri, lideri političnih strank. Ne? V tem kontekstu so vodje tisti, ki dajajo vtis, da so zmožni samovladovanja, da so zmožni treznega razmisleka, da so zmožni odmisliti podrobnosti za to, da ujamejo in držijo bistvo, da so zmožni žrtvovati podrobnosti. Tudi. Okrog tistih ponavadi, takšni ljudje ponavadi žarčijo neko nevidno energijo, okrog katere se začnejo zbirati somišljeniki in potem se lahko ta krog širi. Ne? Pričemer je v današnjem času, kot opažam, ideologija potrošništva spet tista, ki bistveno onemogoča vzpostavljanje nekih političnih vodij, zato ker so pripravljeni zelo hitro žrtvovati politično idejo za nek življenjski slog, uh-huh. nek lifestyle, ko sami sebe prezentirajo kot nekega frajerja, ne vem, z belimi teniski recimo, ne? Potem se pa prodajo za... In s tem postanejo seveda zgolj nek produkt za enkratno uporabo, ker potrošnik stvari ne uporablja dlje kot en dan. Uh-huh. Ne? In če se tudi politični vodja pojavi kot potrošniški produkt... Za en dan. Je potem tudi on deležen samo enodnevnega pozornosti. Ja, mi smo pozornosti. Priča, sploh v slovenski politiki zadnjega časa smo priča, bom rekel, tej... repeticiji političnega vodje za točno konkreten političen namen. To bodo verjetno zgodovinari prihodnosti, pa recimo temu čez 50 ali pa 60 ali pa 100 let, bodo to obdobje serijskega izmenjavanja Janševih mandatov s potem voljeni teh proti Janševskih muh enodnevnic. Kako bodo takrat vrednotili to? Verjetno ne veva, ker ne poznava konteksta takratne zgodovine. Ali? Ja, tega seveda ne moreva vedeti, ampak prej si omenil, kako se že iz vrtca spomniš, da si risal partizanske prizore. Ne? Ja. To je ta ideja skupnosti. Ne? Uh-huh. Prideš v vrtec in si takoj že potegnjen iz svoje družine, takoj si že soočen s tem, da obstaja nekaj zunaj te družine, kar je izredno pomembno. Tako se otroci učijo skupnosti. Ne? Zdaj lahko se pogovarjamo o tem, kakšna je bila ta skupnost. Ne? Lahko bi rekli, eni bodo rekli, da je bila totalitarna. Sama menim, da je bila avtoritarna, totalitarna, ne? Socialistična skupnost. Okay, bila je avtoritarna, ampak recimo spominjam se načina, na katerega me je poskušala ta skupnost, seveda dovolj uspešno, na nek način kodirati z nekimi, bom rekel, nazorskimi vrednotami. Ne? Ja, in pritegniti k sodelovanju, k družbenemu udejstvovanju. Tako. Ne? In kakršnakoli ideja skupnosti je boljša, kot pa nikakršna ideja skupnosti, to, kar živimo danes. To sem prepričan, recimo, ker o tem sem premišljal zadnjič, kljub temu, da se mi je ta da so se mi, bom rekel, da sem te zgodbe ne teh po šnopcu dišečih starih partizanov, ki so nam jih vedno v prazniki obujali, ne, pa sva stala za Bičkovo skalo in je bilo napeto in tako so se mi zdele pol prednih 15-ih že precej za lase prevleče, ne, ampak sem potem pa kasneje razmišljal, ne, da to neprestano, pravzaprav pozitivna indoktrinacija, lahko temu rečemo, z idejo kljub vsemu bratstva, enotnosti, solidarnosti in podobnih stvari, te pa vse morda zaznamuje kot človeka ali
pa generacijo. No, kljub temu, da se je ravno naša generacija pravzaprav izneverila tem idejam v izdatni meri. Ne. Zagotovo, zagotovo. In ko mi danes mladino tako mazohistično obsojamo, kako nič ne bere, kako malo zna in tako naprej, se vprašajmo, kaj jim ponujamo. Za osnovno šolsko berilo imajo še vez zmeraj pesterno, mladost na stopnicah, potem hotel sem prijeti sonce. To so avtori iz časa po drugi svetovni vojni ali pa iz časa pred drugo svetovno vojno. Kako naj nagovarjajo današnjo mladino? Sorry, ker se smejim, ampak zdi se mi, da jih nagovarjamo s povsem analognimi vsebinami. Ne? Če pogledava, kaj so pa bili Pesterna, pa Prežih Hovoranc, pa vse te zgodbe. Kaj so bili drugega, kot to je bila interpretacija zgodovine strani zmagovalcev. Tako, ne? Tako. In danes otroke nagovarjamo s interpretacijami sveta in zgodovine strani zmagovalcev. S čim? S korporativnimi vsebinami. Tako, ne? Tako, ampak ne gre, mi iz teh vsebin Kdo lahko bi nam poberemo. Zameril? Tako, mi moramo te zgodbe povedati na novo. Te zgodbe je treba samo na novo povedati. Zato, da bo lahko vzpostavimo stik z mlajšimi generacijami. Mi smo dolžni mladim generacijam prenesti to sporočilo, te vrednote, ampak, smo jim solidarnosti. Dolžni? Razumem. Ampak na drugačen način. Ampak na drugačen način. Moramo biti iskreni pa dosledni. Ne? Tako. Ker jaz sem najbolj zameril temu poglavju te pozitivne zgodovinske indoktrinacije, to, da so se lagali, ne, tudi malo. Mm-hmm. Ne, ampak In zdaj lahko spet preverva to naslednjo tezo, je zgodovino pišejo zmagovalci. Uh-huh. To verjetno drži, ali... Seveda, nacionalno zgodovino pišejo zmagovalci. Ne? Nacionalno zgodovino pišejo zmagovalci, ki seveda nacionalno zgodovino pa nacionalno skupnost vse le prikažejo v lepši luči, kot pa v resnici je. In staro dejstvo pa je, da tam, kjer imaš neko idilo, imaš na drugi strani patologijo. Uh-huh. Ne? In mene zanima ta patologija. Patologija, ne? In kje jo iščem? V kazenskih spisih. Tam imaš pa tisti del, tisto, kar nastane potem v tej popleskani idili. Za njo. Ja. Ne? In pravkar prihajam iz Arhiva Republike Slovenije, raziskujem čas druge svetovne vojne v Mariboru in to izredno prepleteno mrežo Osvobodilne fronte, ki je imela redne stike s posamezniki na gestapu, ker so se tu ljudje med sabo poznali. Maribor je malo mesto, pred drugo svetovno vojno ni štel ni 30 tisoč prebivalcev. In v Mariborskem... Samo da poskušam tako, razumeti, pa še enkrat ponoviti. Skratka, operativci strani Osvobodilne fronte so imeli stalne stike z operativci gestapa. Z nekaterimi. Politična policija Tretjega rajha. Ne? Tako. Ok, ampak ti gestapovci so bili Nemci. Bili so Mariborčani. Vsaj nekateri med njimi. Aha, skratka, bili so, še enkrat želim reči, in eni in drugi so pripadali isti skupnosti. Pred drugo svetovno vojno se je v Mariboru močno razširilo gibanje hitlerizma, uh-huh. privrženost hitlerjanstvu, čakajoč na nemško zasedbo in mnogi od teh ljudi, ki so bili v tistem času pred drugo vojno privrženi hitlerizmu, so pristali z okupacijo v vrstah gestapa, kot tolmači ponavadi, ne? Uh-huh. Ker so pač znali slovenski jezik, ne? In oddelek za preganjanje bande so bile, in komunizma, ne? Je seveda potreboval tolmače zato, da je lahko ljudi, ki jih je preganjal, jim zasegel dokumente, uh-huh. tudi raziskal. In v tako majhni skupnosti je bilo seveda zelo kmalo vse jasno. Ne samo, kako je komu ime, kakšno je njegovo ilegalno ime, temveč tudi, kako šepa, kakšne oči ima, kako se pogovarja in tako dalje. Ne? Zdaj v teh razmerah, kar je meni tu afirmativno je, uh-huh. da v tako skrajnih pogojih nasilja in nadzora, kot ga je vzpostavila nacistična država na enem takem malem območju, kot je Maribor, da kljub temu popolnega nadzora nad družbo ni bilo mogoče vzpostaviti. A ni to eno krasno sporočilo? Tudi v današnjih pogojih,
ko pa digitalna družba posebej teži k nadzoru, ne bo ji uspelo. Nikoli. Ne bo ji uspelo nikoli? Ne bo ji uspelo. Ker če v drugi svetovni vojni nacistom ni uspelo nadzorovati v popolnosti družbe, pomeni, da tega ni mogoče. Samo, recimo, o tem sem že razmišljal. Ne? Jaz sem prepričan, jaz upam, da to ne drži, pa te se bom zmotil, pa da me bodo vsi zmerjali, da bodo rekli nekoč, sem govoril o neumnosti, ampak meni se zdi, da Hitler v prihodnosti bo neka korporativna mega entiteta, ki jo bo mogoče poosebilo en človek, kot naprimer nek Elon Musk. Ne? Tukaj je že... vidimo eno tako sprego populizma in korporativizma, ki je en tak unikum, je zgodovina niti ne pozna, ampak on bo imel za sabo umetno inteligenco, ki bo z nekaj kratnikom prekašala našo sposobnost. Absolutno. Ampak, zdaj gremo že v znanstveno fantastične scenarije. Ampak mi imamo že ljudi, ki so... Rekla si, nikdar jim ne bo uspelo. Ne bo. Mi imamo že ljudi, ki so bili formirani v digitalnosti in bodo veliko bolje opremljeni za to, da se bodo takšnemu načinu pokoravanja ljudi uprli. Imeli bodo mehanizme za to. Mi ne. Analogno opremljeni ljudje. Digitalno opremljeni ljudje pa bodo imeli te mehanizme. Terminator se ne bo zgodil. Se ne bodo pustili pokoriti. Ne? Bravo. Gremo nazaj k gestapu in k drugi svetovni vojni. Zanima me to Maribor in medvojno obdobje, in obdobje med obema vojnama je precej specifična zgodba, ne? Drugačna kot zgodba centralne Slovenije, to sva že prej pred snemanjem malo nakazala. Se pravi, po koncu prve svetovne vojne, a se je takrat slovenski živel na kakršen koli način maščeval nad mariborskimi Nemci? A je bilo kaj tega sentimenta? Oh, ja. Ker to ni tako izdatno dokumentirano, niti nas ni o tem zgodovina poučevala. Lahko kaj o tem poveš? Ja, torej, seveda lahko predvidujemo, da je to maščevanje bilo in seveda je bilo. Jaz sem potem pregledovala zapisnike mestnega sveta mariborskega iz časa med svetovnima vojnama, kolikokrat so dobili Nemci, ki so bili pa med vojnama potem narodna manjšina, vrženo pod nos. A, tako ste se vi nad nami znašali, sedaj se bomo pa mi nad vami. Ne? Zdaj pa vlagajte vi skozi tisoče procedur, ta vaš predlog, pa če bo šel skozi, bo šel, če pa ne, pa ne. Ne? Se pravi, za cesarsko birokracijo so se maščevali v tem medvojnem obdobju prve Jugoslavije. Med drugim. Ne? Ok, zanimivo. Številne, okrog 1000 ljudi se je iz Maribora izselilo po prvi svetovni vojni v okolico Graca in v Gradec. In seveda se ne rabimo čuditi, da so ravno iz Graca potem z okupacijo prišli najbolj srditi maščevalci nazaj v Maribor. Ne? Tako da tu gre za eno izredno maščevalno strukturo, ne? Med tema dvema skupnostima na meji, ki je po drugi svetovni vojni z sodnim procesom proti gestapovcem. Nekateri ključni akterji so bili strani Angležev izročeni Jugoslaviji za to, da izvede nek sodni proces, kot show. neko katarzo za skupnost, ki je bila podvržena genocidni praksi. Ne? In takrat je bilo v Mariborskem vestniku, predhodniku Večera, ki je seveda spremljal ta proces na prvih straneh, ob koncu z debelimi masnimi črkami zapisano. Poleg Nemcev so enako vlogo v uničevanju slovenske skupnosti odigrali Avstrijci. Zek. S tem je bila narejena meja za desetletja med Mariborom in Gracem. Ne? Ker Maribor pač naravno teži k večjemu urbanemu centru in prvi večji urbani center je Gradec. Ne? Ni to Ljubljana. Ne? In ta steklena nevidna meja je do pred kratkim trajala. Do takrat, ko se je Maribor kot industrijski center pričel podirati z koncem druge jugoslovanske države, ni bil slučajno zgrajen industrijski Maribor točno v tej točki. Ne? Kakšno je sploh ozadje tega, ker to vem, da vsi Mariborčani pravzaprav večkrat omenjate to vašo tudi osebno mariborsko travmo, da Maribor
te zgodbe, da je Maribor postal nek takrat jugoslovanski industrijski eksperiment, da v Mariboru ni bilo resne družboslovne fakultete dolg časa in tako naprej. Kakšno je zgodovinsko ozadje tega? Ja, Maribor je po drugi svetovni vojni, ko je seveda postala država socialistična z agendo, da agrarno državo spremeni v industrijsko državo, seveda začela formirati industrijske centre. In eden od takih velikih centrov je bil tudi Maribor. Ne naključno, pravim, zato ker je pač to področje vselej nekako naravno težilo na sever, ker je imelo kar nekaj epizod svoje zgodovine nekako zabrisanih v tem smislu, ker je bila okužena s hitlerizmom. Seveda neka mestna skupnost, ki je utrpela v zavezniškem bombardiranju skoraj 50%, 40% stavb v mesto je bilo porušenih, umrlo je 500 ljudi, za njimi nekako ni nobenega obeležja, ni komemoracij, ni česar. Ne? In ta travma seveda ostaja. Ne? Žrtve zavezniškega bombardiranja. Tako. Nikar nisem te besedne zveze slišal, ne? Pa 500 ni mala številka. Ne? Tako. In zdaj ravno iz tega gestapovskega zaslišanja imam eno epizodo, ko gestapovec na kolodvor pripelje bandita in mu reče, poglej, kaj so zdaj vaši osvoboditelji naredili. In mu kaže na razbit kolodvor, ne? Leta 44. Pa mu pravi ta bandit, mu pravi, pa gleda, ne bo tebi kaj na glavo tudi padlo, ne? In ga ta zbije, po totalno pretepe, ne? Tam vsem na očeh, ne? Ampak ta obrat perspektive, ne? Poglejte, kaj so vam naredili vaši osvoboditelji, tile vas bodo osvobodili, ne? Se pravi, njemu je to leta 44 že jasno, ne? Temu gestapovcu, nekemu nižjemu uradniku, mislim, referentu, ne? Ampak, ja, po drugi svetovni vojni pa seveda to industrijski Maribor vase posesa predvsem to okoliško bajtarsko prebivalstvo, ki je bilo ves čas, še iz časa Avstro-Ogrske, izredno socialno podhranjeno. Ok, gre se skratka za neko namerno in, bom rekel, politično bodrovano konstrukcijo neke proletarske utopije na tem koncu z namenom, da bi se, bom rekel, to gravitiranje proti Gradcu in proti Avstriji gor presekalo. Tako, ali kaj? Tako. To, kar se je pravzaprav spet zgodilo z Mariborom v zadnjem točno času. Tako, ne? Točno tako. To se dogaja seveda z zlomom teh industrijskih centrov. So ljudje ponovno začeli hoditi v službe v Avstrijo. In danes Mariborska občina razpolaga s precej točnimi podatki o tem, koliko 10.000, 20.000 ljudi se vsakodnevno vozi iz Maribora in okolice v Avstrijo v službo. Ja, brez Avstrije je verjetno Maribor ta trenutek največja socialna bomba v Sloveniji. Absolutno, verjetno. Absolutno. Ampak kaj se dogaja, kaj opažam v zadnjem času, v tem severovzhodnem prostoru širi svoja vplivna območja desni politični pol, predvsem Janez Janša in SDS. Ok, a se lahko tukaj ustaviva, ker imam eno vprašanje vezano na to, ki ga ne razumem, pa se mi zdi, da ga tvoje raziskovalno delo bi znalo pojasniti. Če midva gledava strukturo, socialno strukturo slovenskega podeželja v obdobju pred dvema svetovnima vojnama, ne, kaj midva vidva tam? Midva vidva tam veleposestnike, ki so ena peščica, ne? Saj veš, da ne. Prosim? Saj veš, da ne. Ne, oziroma midva vidva tam bajtarje, viničarje, vidva pravzaprav tak, kako se mu reče, kmečki proletariat, ne? Tako je. Ljudje brez imetja, brez pravic, brez skratka nek družbeni sloj, ki je komaj čakal, da pride neka ideja, ki bo govorila o pravici, ne? In je tudi prišel komunizem, ne? Ali pa hitlerizem. Ali pa hitlerizem. V tistem času je ponujal podobno. Ne, ste obe te ideologiji podobno ponujali in nekateri so se pač znašli v vplivnem območju ene, drugi pa v druge. Včasih po čistem naključju. Ok, ampak
zdaj mogoče bo to malo predrzno vprašanje, ali pa ga niti ne znam prav zastaviti. Ampak če prav razumem, ne, je bila takratna slovenska ta obdelovalna kmečka zemlja je bila v lasti ene peščice, a ne? Da. Oni so pa kot delovno silo uporabljali te tako imenovane bajtarje, kajžarje, viničarje. Skratka, to je bil kmečki živelj brez zemlje. Ne? Kmečki najemniki ali pa lastniki zemlje, ampak zelo malo. Pravi, po prvi svetovni vojni je sicer država izvedla agrarno reformo, reformo, ja. Ki pa je bila bolj kozmetične narave, zato da bi se neka revolucionarno vrenje iz Madžarske, iz predtem še Rusije, ne, predstavilo še v Jugoslavijo. Ta strah je obstajal. Ne? Tako. Je bila pač seveda izvedena ta agrarna reforma, ampak ti mali kmetje niso od nje imeli nič. Ne? Ok, ampak ta konkretna agrarna reforma, ne, ki je pa na novo premešala karte, kar se tiče slovenske obdelovalne zemlje, je bila pa izvedena po drugi svetovni vojni in je takšna, kot je bila takrat še danes, čeprav razumem razen dedovanja in ostalih, bom rekel, čist tržnih razmeri v zvezi s temi zemljišči. Zato me bega malo to, da se recimo ta ista populacija dedičev, ne, te zgodovine, zateka k politični desnici. A misliš, da berejo zgodovinske knjige? Mal paradoks. A misliš, da berejo ti ljudje zgodovinske knjige? A bi jih morali, ne obračam vprašanje. Prej sem rekla, da takrat, ko se začnejo ljudje zanimati zgodovino, ponavadi kaže, da je slaba družbena perspektiva za prihodnje. Mm-hmm. Ne? In iščejo neke stebre v preteklosti, kar ponavadi ni najbolj dober znak, ne, za razvoj neke družbe. Kot sva rekla, druga Jugoslavija je bila, želela biti industrijska država, v to je vložila... Ampak spet. Ne, in seveda, ja, agrarna reforma po drugi svetovni vojni, ja, ampak večina teh ljudi ni dobila veliko zemlje in postala veleposestnikov, ne? Ampak večina teh kmečkih delavcev, ki sami niti niso imeli znan, kako upravljati z veliko kmečko posestvijo, ne? Niti te mentalitete. Imeli so grunta, imeli so bajtarsko mentaliteto, hlapčevsko mentaliteto, ne? Ti ljudje so postali nekvalificirana delovna sila v tovarnah, ne? Seveda so obdržali tisto nekaj malo zemlje, ne? Ob tem pa so hodili v tovarne na delo. Ne? Tako da v tem smislu pač potrebno je vedeti, da ko govorimo o kmečkem proletariatu pred drugo svetovno vojno, gre za večino, to je večinsko slovensko prebivalstvo. Ne? Tiste večje kmetije, ki si jih omenjal, posestva kmečka, grunti, so bili v Savinjski dolini, ki je bila bogatejša, na Gorenjskem, medtem ko vsa ostala področja, Štajerska, Koroška, Prekmurje, Dolenska, Zasavje, ne, to je posejano z bajtami. Ne. Se pravi, danes, ko gledamo te zapuščene male bajtice v nekih grapah, senčnih grapah, to so bajte. Ne, kjer vidimo na vrhu hriba, na soncu, veliko kmečko poslopje, pa zraven še gospodarsko poslopje, to so grunti. Ne. Kaj so bi že hudobivnikova meta? Ja. Kdo je bil pa že njen snubec? Ožbej. Ožbej, ki se je, s katere grape že priplazil. Tako, ali kako je, že... tako je rekel, stari karničar je rekel, poglej, Ožbej, ti se z meto ne moreš poročiti, zato ker to so bajtari, to je virne sreče, nakapani skupaj iz 1000 postelj, ja, ampak to smo mi Slovenci, to smo Slovenci. In ko beremo Cankarjeve Hlapce, beremo jih dobesedno. Ne gre za nobeno moraliziranje. Gre za dobesedno dejstvo. Mi smo potomci Hlapcev, dekel. Smo potomci Hlapcev in dekel. In to je zelo zanimivo, ampak zanimivo mi je, mislim, še ta vidik, da je pa kljub... Se pravi, bili so Hlapci, bili so dekle, ampak bili so pa ujeti v katoliške dogme v svoji popolnosti. In to je pravzaprav... Vsaka emancipacija je bila nemogoča. Edina odrešitev je prišla posthumno.
Ja, sej govorimo o ljudeh, ki so bili mnogokrat nepismeni ali pa nekaj razredi končane šole, zato ne moramo pričakovati, da so posedovali nek razmislek, abstraktni razmislek o genezi svojega položaja. Niso, ne? Niso razmišljali o tem. Razmišljali so samo od danes na jutri. Kaj bomo dali danes v usta, pa kaj bomo dali jutri v usta. Ne? Oni so pravzaprav verjeli v to svojo urojenost v to kasto. Tako, sej so vsi družbeni podsistemi... To socialno nemobilnost popolno. Tako, sej so bili vsi družbeni podsistemi tako naravnani, da so jim vsakodnevno dali tak vtis. Ne? In ko danes slišim, da je nekdo obogatel s svojim trdim delom, ne, mi odzvanja ta predvojni čas, ne? Ko so elite nekako poskušale svoje številčno podrejeno prebivalstvo nekako opogumiti in opravičiti svoj položaj, češ, mi smo trdo delali, še ti trdo delaj, pa boš tudi ti dosegel kaj. Ampak se ni ta ideologija, a se ni ta ideja neposredno preslikala v današnje čase, kjer je statistični izid med zmagovalci in poraženci vnaprej jasen. To je podobno, kot da bi igrala loto s tem, da nam je ves čas dopovedovana, ali pa tudi sploh mladim, ali pa vsem, ideja, če boste trdo garali, boste tukaj zdaj v teh okoliščinah tega čudovitega prostega trga, kjer je izid vnaprej jasen. Tako. In je bogatstvo naprej koncentrirano in ne prehaja nikamor. Ampak to je zelo kratko vidno, ker ta prekarjat narašča in jeza tega prekarjata sorazmerno hitreje narašča. In pač takšno družbeno stanje ni dolgoročno vzdržno. In ko danes gledamo zdravniško stavko, zdravniki so tudi pred drugo svetovno vojno odigrali eno precej ne družbeno tvorno vlogo s pohlepom, z grabljenjem, nekako izkoriščanjem svojega družbenega vpliva za zasebno grabljenje. Ne? Ja. In to, kar gledam danes, mi ni všeč, ker me spominja na ta predvojni čas. Nekako ta pomankanje neke družbene solidarnosti, uvidenje, da so družbeni sistemi med sabo delujoči samo, če so povezani in sodelujejo in delujejo v isto smer. V isto smer gre. Drugače... Okay. Ne, če dejansko, bom rekel, sodobni prekarec, ne? V veliki meri spominja na tega kajžarja, Ožbeja, na nek način. Ne? Njegove možnosti za neko socialno mobilnost so pičle. Nekih pravic nima, sindikati ga ne naslavljajo več. Drugi člen ustave je tako najboljši vic v zadnjih 40 letih, ne? Da smo socialna in pravna država. Zdaj, mi da se spominja, oziroma ti se sploh spominjaš, ker to prebiraš, ne, kaj je takrat tega kajžarja nagovorilo v tistih letih pred drugo svetovno vojno, na eni strani nacizem oziroma fašizem in na drugi strani komunizem. Tako, ampak... A opažaš, kakve analogne pojave zdaj v tem času? Kdo sodobnega digitalnega kajžarja? Danes, kaj ga nagovarja? Danes je družba zelo atomizirana, potrošniški ideologiji ustreza neka družbena pasivnost in ta fragmentacija seveda onemogoča vsakršno družbeno akcijo, neko dolgotrajnejšo, ne, ki ni povezana, ne vem, z nekim družinskim zaledjem ali pa z nekim zasebnim interesom ali pa nekim zelo ozkim lokalnim interesom, ki se nekako izživi takoj po nekem zelo kratkem obdobju, ne, preneha. Ne. Ljudje se združijo za nek kratkoročen interes in takoj na to razpršijo. Ne. Ta ideologija življenjskih slogov, ki jo potrošništvo posreduje, nam ponuja kaj? Družino. Prelepo, idilično družino. Ne? Ne pozabimo, da so bili nacistični veljaki izredno ljubeči družinski očetje. Ne? Kaj hočem reči? Zato družino se ustvarja ta družbena patologija, ker družina pač ni dovolj za družbo. Ne? Za družbo je pomembno tisto, kar se dogaja zunaj družine. Ne, in to etapo je potrebno otroke vzgajati že od malega naprej. Kaj pa mi danes, koliko vlaga družba v današnji izobraževalni sistem predšolske, predvsem pa osnovnošolske vzgoje? Očitno premalo, ne, da bi se ti osnovni družbeni stebri
lahko vzpostavljali. Ne? No in še zdaj, če se vrneva pa zdaj k tem metodam emancipacije, ti jih opisuješ v tej svoji knjigi Rožengrund, ne? To je pa tist, bom rekel, najbolj tlačen sloj, tlačenega sloja, to je bila pa ženska tistega časa, ne? Gruntarska ženska tistega časa. Po čem je ona posegla? Bajtarska, pardon, moja napaka. Po čem je posegla ta bajtarska oziroma kajžarska ženska po motiki? Ne? Samo če še dopolnim, tisti čas je ponujal seveda komunizem in nacizem na drugi strani kot ideologiji, proti kapitalizmu, ne? Ampak o tem kapitalizmu poslušamo še danes. Ne? Ampak kapitalizem je dan v današnjih družbenih razmerah neka zelo anahronistična zadeva. Kajti kapitalizem potrebuje delavca. Današnje potrošništvo ne potrebuje več delavca, potrebuje potrošnika. Tu je potrebno spreminjati te paradigmo, spreminjati diskurs, dikcijo, ker šele tako lahko pričakujemo, da bomo nagovorili današnjega človeka ali pa prekerca, če si ga omenjal. Ne? Ne moreš ga pa nagovarjati s kapitalizmom tako, kot so komunisti nagovarjali predvojnega bajtarja. Ne? Kaj bi bila sodobna analogija predvojnega bajtarja? Če bi bil predvojni... Prekarjat. Se pravi nekdo, ki je njegova socialna osnova popolnoma nestabilna. Ko govoriš o Rožengruntu, jaz zelo praviloma slišim, da so bile tu ženske žrtve, ampak jaz takoj tu naredim stop, ker pravim, da bi bil to en zelo enostranski, tudi ideološki, nek feministični pogled. Ne, ne, nisem jaz rekel, da so žrtve v smislu, nisem želel sem napeljati, ampak želel sem jih razumeti v tem popolnoma brezizhodnem položaju, ki te stisne na ta način, bom rekel, na rob in da dejansko ob naboru vseh, da ni nabora orodij, s katerim bi svojo situacijo rešil in potem pomisliš na motiko in počakaš pijanega dedca, da pride domov in ga poštimaš. Tako je. Pač, no, v tem primeru so seveda bili žrtvi oboji, moški in ženske, ker so bili stisnjeni ob družbeni rob, iz katerega ni bilo izhoda. Še posebej ni bilo izhoda seveda za žensko, to je drži, ker je bila pač v sklopu te patriarhalne družbene strukture prisiljena vztrajati v položaju popolne podrejenosti svojemu možu, ker je položaj socialni oba tiščal k robu, je bil seveda tu zelo hitro alkohol, presežne mere alkohola. V mariborski okolici so tu Slovenske Gorice, so tu Haloze, ki so vinorodna področja. Ne? In seveda so imeli ljudje tu neomejen dostop do slabega alkohola. In seveda je bilo v teh družinah nasilje vsak dan na dnevnem redu. Ne? V nekih trenutkih je pa seveda eskaliralo do skrajnih mer. Ne? In nekako v specifični mariborski situaciji pa mariborske okolice pa drugo svetovno vojno nimamo primerov, kjer bi se na tak način moški zakonci znebili svojih partneric, ne? Oziroma jih je veliko manj kot pa ženskih primerov. Ampak je tudi kazenski, avstro-ogrski kazenski zakonik, po katerim so jim sodili, ne? Se mi zdi, da sem zasledil to, da je obravnaval različne kazni za ženske storilke pa za moške storilce. Vsekakor. Seveda, ker je tudi pravosodje patriarhalno, ne? Razumem, po tem katoliškem duhu, ne? Ampak moške so obsojali na neke kratke kazni, pol leta? Ja, ampak moških zakoncev niti ni bilo veliko toliko. Ne? Bilo je več žensk, zato ker moški v teh pogojih, ko mu je bila ženska popolnoma podrejena in je lahko ob tem brez skrbi imel še ljubico, ni imel nobene potrebe potem, da bi se žene znebil, zakaj pa, če pa je bila del kmečkega gospodarstva. Ne?
Medtem ko pa ženska, ki je bila podvržena seveda nasilju, ponavadi, ne? In obenem je bila stroj za rojevanje delovne sile. Tako. In po isti strani je bila kriva, ker je rodila 10 otrok, ki jih je treba nahraniti. Tako. Je pač seveda bila pripravljena vztrajati v tem, dokler je bilo možno, ne? Tudi v domači cerkvi je slišala, da je to potrebno, da je to njena naloga, da je to njeno poslanstvo, ne? In dokler pač ni nastopil nek prelom, ne, v različnih primerih na različne načine, ko je pač ženska se odločila in vzela stvari v svoje roke z nekim skrajnim nasiljem. Ne. Ampak kot rečeno, te ženske tudi v svojem preteklem življenju niso bile kakšne kamilice. Ne. Razumem, ja. Ker pač ni pogoji življenjski niso omogočali, da bi postale kake cvetice, ne. Ampak so bile tudi same izredno nasilne. Pač ti umori zakoncev so se ponavadi zgodili po seriji pretepov med zakoncema, ne? Včasih pa je prišlo do teh umorov tudi zaradi čisto pridobitne želje po tem, da se ženska, ki izhaja iz bajtarske družine in nima seveda nobene možnosti po svojem socialnem dvigu, ne, ker nima seveda možnosti za izobrazbo, ampak ostane dekla, bajtarica, pa si tega ne želi. Tam po prvi svetovni vojni je vseeno ženska emancipacija se kazala že v tem, da so ženske med prvo svetovno vojno veliko krat prevzemale kmečka gospodarstva in so same sebi dokazale, da zmorejo tudi same, brez moških. Ne. In je bilo potem tudi sama obravnavam v tej knjigi kar nekaj primerov, ko so ženske, mlade ženske, poročile veliko starejše vdovce za to, da so jih potem spravile sveta, da bi na tak način postale gruntarice. Ne? Aha, to je bila edina rekla, takrat možna socialna tako, mobilnost. Tako, kot sva rekla prej pri Ožbeju, ne, karničarju, ja. Kakor se ne boš poročil z bajtarico. Ljubezen gor ali dol, ne? Wow, grozljivo. Kako kot Če greva zdaj morda še malo eno širšo sliko gledati. Zdaj sva s temi zgodbami teh žensk sva šla zelo tako po moje kakšni nacionalistični zgodovinari ali pa ljubitelji zgodovine, če ne jo zdaj le poslušajo, si zatiskajo ušesa, ne, da naša zgodovina pa ni tako grozna. Ampak ja, če gremo kapilarno z te, zdaj bom rekel, plemenite glavne žile zgodovine junaške, vidimo, da je zgodovina totalna greznica. Ja. Enih takih usod in usodic slehernika. Zanimivo je, da je v tistem času, ko se v času, o katerem govoriva, pred drugo svetovno vojno, ravno kot katoliška politika v okviru svoje ideologije lansirala nekako to idejo o katoliški, o kmečki idili. Ne? O tej idili, ki jo gledamo v cvetju jeseni, recimo. Ne? Se pravi neki osnovni družinski celici, katoliški, harmonija družinska, ne, kjer drug drugemu pomagajo, kjer izživijo svoje potrebe in tako naprej. Ne. Se pravi vse to, česar v praksi ni bilo. Popolno zanikanje realnosti, ki je bila nasilna, incestuozna, posiljevalska. Tako, in ko to, mislim, ko družbene elite dlje časa na tak način prenašajo okrog ljudi, se jim to povrne v stoteri meri. Ja. Večkrat tragično za vse upletene strani. Kako razumeti, kako kot zgodovinarka razumeš, recimo, Slovence? To meni tak Se mi zdi, da imamo Slovenci v odsotnosti, bom rekel, teh veleslavnih zgodovinskih epoh, ne, mi nimamo tako velike zgodovine kot nek globalni imperialist, kot je Velika Britanija ali pa kaj podobnega. Ne. Se mi zdi, da malo trpimo za tem kompleksom. Ne, in se poskušamo zgodovinsko legitimirati skozi kaj? Jezik predvsem. Okay. Znamo biti zelo izključevalni, ko gre za naš jezik, vsake piko in vejco, ne? Ne sprejemamo, se pravi, v našo skupnost nekoga, ki jezika, jezik je ena zelo močna identitetni steber za Slovence.
Sama lahko samo z velikim občudovanjem gledam na tako majhno skupnost, nekje v trenju med velikimi drugimi skupinami, na eni strani romanska, na drugi strani germanska, na tej strani mačarska. Ne? Ja, kako to, da... Kako je možno, da taka skupnost pri vseh teh perturbacijah zgodovinskih vendarle obstane? Ne? Tudi jaz se sprašujem, zakaj? Ja, bravo! Samo ploskava lahko. Ja, mislim, ja dejansko bravo. Res, ne? Ob res. Tem gnetenju, ob teh poskusih pritiskov z vseh strani smo vendarle obstali. Ampak zakaj? Ali pa zakaj smo včasih popustili? Ne? Ker spet sem bil pozvan z nekom na čaju, ki mi je razlagal, da lahko sami sebe gledamo tudi v kontekstu, da smo mi eni prvih, ki smo bili kolonizirani strani nekih imperialističnih sil. Evropskih, ne, tako simbolično, recimo, krst pri Savici. In smo s tem postali tudi del enega nazorskega sveta teh imperatorjev, kjer smo še danes. Ne. Ja, morda, mislim, gotovo je, da se tako majhna skupnost ne more v celoti brezkompromisno in naravnost zoprstaviti večjim silam. Ja, zakaj to smo... skozi etablirano politiko ves čas vidimo, kako nekako sprejema kompromise z velikimi. Ne? Ja. Ampak očitno pa je v neki točki vendarle tista meja, kjer nam uspe ohraniti svojo identiteto. Ne? Zato govorim, da sem absolutno optimistična za prihodnost ne samo slovenskega, ampak nasploh človeka. Ker v resnici je samo cerkvi uspelo, ne? Ker edino, kar smo pozabili, so naši stari poganski, naša stara poganska verovanja, ne? Zdaj ni edino, ampak recimo ta del smo privzeli, nekje v zgodovini, sicer so tega že dolga stoletja, ampak gotovo ima... Ni pa uspel ne Hitlerju, ne, nikomor ni uspel. Gotovo ima katoliška cerkev velik, zelo velik kulturni pomen za Slovence, ne? Gotovo. Kaj pa tisto pred cerkvijo? Tako daleč je pa, pač, je pa, mislim, smo tudi... pa že malo na ravni pripovedk, ne? Zelo težko je govoriti. Mogoče pa tisto, kar je bilo tam pomembno za nas. Mislim, aj mogoče razmišljati sploh na ta način, ne? Ali vzeti nekaj, kar vendarle ni povsem naše, oziroma kako sploh nekaj vzeti za naše, aj naše, zato ker je prisotno toliko stoletij. Jaz ne bi šla tu v nek overthinking. Ne? Okay, ne bi šla tako daleč, ja. Ker so tudi stvari, vsaka stvar iz vsakega zgodovinskega obdobja pa ni tako določujoča za danes, za današnji čas. Ne? Ampak je tako, to je podobno, kot če bi bil star 55 let in bi želel na vsak način poiskati vzgibe za svoje probleme v času, ko si bil star 2 leti. Ne? Ja. Se pravi, ni treba iti tako daleč. Ne? Mislim, lahko gremo, ne? Ampak bolj produktivno bo za to, da rešimo svoj današnji položaj, da mogoče osmislimo pa pogledamo okoliščine 5 let sem in okrog. Ne? Ja, to se strinjam, ampak recimo me pa zanima, v kateri točki se je pa ta Ožbej sprijaznil, ne? Da so pač sprijaznil, da so vse njegove generacije pred njim in vse tiste, ki mu bodo sledile, pač del neke kaste in bodo tam ostale. Ta moment sprijaznjenosti z neko zgodovino se mi zdi tako pomemben. Se mi zdi pomembno razmišljati o njem. Ne? Ker tudi jaz razmišljam, ne? V kateri točki zgodovine so nas pa prepričali, da ni vredno diskutirati o drugem razvojnem modelu naše družbe kot samo o korporativnem kapitalizmu z neko farso kvazi demokracije za upravljanje. Ne? Mislim, ko nastopi čas neke družbene stabilnosti, potem ni potrebe po vsakodnevnem razmišljanju o tem, kam se družba razvija, kdo smo, kam gremo. Ne? In takrat tega razmisleka enostavno ni. Ne? Ko se nekako družbeni antagonizmi nakopičijo, nastane tudi potreba potem, da iščemo neke nove družbene usmeritve. Ne? In takrat se tudi pojavi potreba po neki družbeni akciji, ki je predtem ni, zato ker so pač
nekako ta družbena stabilnost nam zagotavlja vsakodnevno neko, neko življenje v nekem predstavnem svetu. Ne? In v takem vsakokratnem predstavnem svetu so seveda neki pojmi, pojavi normalizirani in neki odnosi, neka razmerja. Ne? In tako se tudi Gruntarju seveda v predvojnem času zdi popolnoma samoumevno, da nekako živi v privilegiranem položaju napram svojemu hlapcu. Ne? Hlapec je pač hlapec, nekdo iz drugega sloja. Samo ta prevladojoča ideologija, katoliška ideologija, govori o socialni distanci, o tem, da je to prav. Ne? Da mora pač vsak sloj izpolnjevati svoje naloge na svojem področju, to, kar zmore in zna. Ne? In da mi, ki pa smo dobrega srca, bomo pa tako in tako za tiste, ki so pa res zelo ubogi, poskrbeli z dobrodelnostjo. Ne? In na tak način je neko stanje pač normalizirano. Ne? Potem pride tu nek moteč element, ne? nek črv, ne? Ki išče patologijo in je iz dneva v dan bolj večji rastoč, to je komunistično gibanje, ki pa govori o tem, ne, ni res, tudi ti si enako vreden kot tale Gruntar in on isto kaka kot ti, se pravi, ni nobenega razloga, da bi ti živel slabše, da bi ti celo življenje garal za njega, potem pa, ko boš ostarel, te bo pa vrgo preko praga. Kaj ti to je bilo namreč običajno, ne? In tu si moramo razlagati tudi, zakaj je tako obsežno osvobodilno gibanje na slovenskem in jugoslovanskem prostoru, ravno zaradi združitve te ideje osvoboditve z idejo socialne emancipacije. Če te združitve teh dveh idej ne bi bilo, izpeljalo pa je komunistično gibanje, bi tudi v slovenskem primeru odporniško gibanje bilo neka obstranska, benigna stvar, kot jo bila v številnih evropskih državah. Seveda bi bilo, ne? Ampak za idejo se dolgo ne borimo, ne zelo dolgo. Ampak kakšna bi bila zgodovina potem? A upava špekulirati? Ne. Oziroma, kakšno zgodovino bi pisali, če bi se res realiziral ta tisočletni rajh in bi zdaj se pripravljali na praznovanje stoletnice? Družbena realnost druge polovice 20. stoletja bi bila gotovo zelo drugačna. Gotovo. Kakšna pa bi bila, pa ne vemo. Pač v času do nastopa druge svetovne vojne je bila tu katoliška politika etablirana, ki je močno držala, je pač vpliv v svojih rokah, družbeni vpliv, dejansko so v 5 letih do druge svetovne vojne je SLS vzpostavila praktično enopartijski sistem v slovenskem prostoru, imela je izključno politično moč in če bi nekako uspelo, ne vem, prebroditi ta čas druge svetovne vojne in ostati nekako na oblasti tudi po drugi svetovni vojni, gotovo bi bila ta družba bistveno drugačna. Bistveno drugačna. Ej, tole mi še pove. Glede na to, da si taka filigranska preučevalka ene zgodovinskega obdobja, a je mogoče sklepati iz, bom rekel, pojavov v prostoru pa v družbi, ne? Kdaj se neka, ker takrat se tega ne zavedaš, morda smo mi celo privilegirana s tem, da se je recimo tam v najinem 16. letu končala ena pomembna evropska zgodovinska epoha. Ne? Začela se je s tistimi članki ali s podobami, to se še spominjam, nekako so berlinski zid porušili tam leta 89 in potem je ti sledilo kot v enem takem hitrem sunku parih let. Ne? Ampak se je dejansko končalo neko obdobje. A bi se dal takrat v resničnem času to zaznati, detektirati oziroma? Ponavadi ne. Ponavadi šele za nazaj nekako zgodovinarji določimo neke velike zgodovinske prelomnice, ampak mislim, da v tistem času seveda je šlo za velike politične spremembe. Podirala se je neka konstrukcija, ampak ne v temeljih, ne? Nekako nek predstavni svet je ostal enak tudi v času po državni osamosvojitvi. Ni bilo bistvenih razlik, ni bilo radikalne spremembe izobraževalnega sistema, radikalne spremembe, ne vem, sodstva in tako naprej. Ne? Se pravi,
tudi v evropskem merilu sveda, ta stavba je počasi razpadala, ki se je vzpostavila po drugi svetovni vojni, vendar konkretno razpada pa šele danes. Skratka, smo v prehodu. Mislim, da. Ker vsaka generacija se določi. Meni je zadnjič, mi je moja babica, 96 let, mi je pripovedovala, da jih je tam v 30-ih letih sestro, ko sta bili še smrkli, da jih je star oče lovil šibo, če sta govorili čez cesarja. Seveda, cesarja takrat že dolgo ni bilo več. Ne? Ampak je bila recimo stara generacija, med tem, ko je bil oče, oče je bil za Jugoslavijo, takratno, ne prvo, je bil stari oče še za cesarja. Tako je. To so te stare generacije do smrti živele v tem starem imaginariju avstro-ogrskem. Ne? Mladina se mu je posmehovala. Ne? Na enak način, kot se današnja digitalna mladina posmehuje nam. Ne? Super. Velike, ne, oziroma tole bi te še ne zdaj. Pogrešam znotraj slovenske popularne kulture, pa tudi literature, pa mogoče tudi gledališča, kakšne, oziroma ne, še nekaj bi te prej vprašal, kako si ti kot zgodovinarka predstavljaš ta pojem sprave? mislim, da gre za nek koncept, ki je že zdavnaj nekako izpel svoj potencial, ki ga je imel. Ves čas seveda na ravni nekega političnega diskurza, z nekako lovljenjem nekega čustvenega sentimenta generacij, ki so doživele drugo svetovno vojno, tiste, tudi tistih, ki so bili tedaj še otroci. Ne. Dejansko ta sprava med ljudmi, ki so doživeli vojno, se je dogajala že proti koncu vojne, pa v nekako 5 letih po vojni. V tistem času so bili tudi vzpostavljeni državni mehanizmi za neko počasno, regulirano odtekanje tega velikega sovraštva, zamere ljudi, ki se je nakopičila v času vojne. Ne? Organizirane so bile komisije za iskanje, raziskovanje vojnih zločinov, tu so bili procesi proti gestapovcem, proti vojnim zločincem. Ne? Vse to so bili državni mehanizmi, ki so regulirali to množično, kolektivno nekako bolečino, ne? Da je počasi odtekla. Ne? Ljudje, ki so bili upleteni v vojno na tak ali drugačen način, so imeli seveda zamere do konkretnih ljudi, poznali so se med sabo, vedeli so, kdo jim je storil zlo. Ne? V nič koliko primerih sem naletela, kako so sami med sabo poravnali. Ti boš meni pomagal pri jugoslovanskih oblasteh, zdaj pa mi pomagaj, da tu pobegnem. Ne? Se pravi, ta sprava na medčloveški ravni se je zgodila že zdavnaj. Zgodila se je v tisti generaciji, ki je vojno poznala in edina lahko tudi legitimno o njej razmišljala, odpuščala ali pač gojila zamere. Sprava ne? Na politični ravni se pa nikdar ne bo zgodila, ker je tak njen namen. Jaz mislim, da je neko to simbolno dejanje bilo potrebno. Takrat, ko je prišlo do slovenske osamosvojitve, je bilo tudi izpeljano. In vse, kar se je dogajalo kasneje in kar se dogaja kasneje, pa je neko pravzaprav nasilno politično nategovanje te travme za različne politične namene. Ne? A potrebujemo film o tem? A bi nam to pomagalo? Recimo, že prej sem ti pred začetkom razlagal o tem nekem filmu, mislim, da je bil na HBO v 4 dejanjih o obdobju, ko so Rusi Češko-Slovaško takrat še zasedli leta 68 in je poskušala pojasniti, ne, kako so ljudje postali kolaboranti oblasti, ne, na zelo tak sočuten način. Ne, in jaz, ki sem ti zgledal, sem rekel, pa nekaj takega potrebujemo tudi mi. No. Je bila to ena taka pot k spravi, k razumevanju.
Gotovo bi to nagovorilo današnje mlade generacije, ker bi se lahko močno poistovetile s tistim časom negotovosti, družbene brezperspektivnosti, ki je mladino gnala v različna gibanja. Razumeli bi, če bi na tak način predstavili, seveda tako, da bi sneli neka ideološka očala, poskušali pogledati tudi na neke patološke odzive časa ali pa predvsem na patološke odzive časa nekako brez te nekako filtra ideološkega, ne, brez moraliziranja, ker samo tako lahko iz nekih preteklih situacij karkoli odnesemo, nas nagovorijo, vzpostavimo stik z njimi, ne. In konkretno govorim ravno, ker raziskujem ta čas druge svetovne vojne o enem izredno brutalnem gestapovcu mariborskega, se pravi, referentu mariborskega gestapa, ki je kot mlad človek bil rojen v Gradcu, njegov oče je bil čevljar, tudi sam se je izučil za čevljarja, bil pred drugo svetovno vojno na nekem štajerskem tekmovanju, celo zelo perspektiven čevljar in tako naprej, ne, ampak v drugi polovici 30-ih let nobenem od njiju ni imel več posla, dela, zaradi gospodarske krize, ne. In takoj, ko se pojavi Anschluss, ko se pojavi nemška priključitev Avstrije, se pojavi tudi služba, ne. In ta mlad človek, seveda nekako fasciniran nad občutkom reda, uniforme, neke ta vizualna fascinacija nad to strukturo, ki se je pojavila. Ja, zgodba, propaganda. Tako. Mu daje občutek, da je tudi zanj neka družbena perspektiva obstaja. Se priključi najprej SS-u, postane član tajne policije, in leta 41 pride v Maribor. Ne? Kaj se začne dogajati, ko nastopi vojna? Je pa z današnjega vidika nekaj izredno nezamisljivega, ker človek dejansko postane zver v takih razmerah. Ne? In seveda, ko je potrebno priznanje izsiliti iz prvega človeka pa iz drugega, obstaja še neko nelagodje. Ne? Ampak takoj dobi na čelo pištolo, boš izstopil iz gestapa lahko, ampak ubili ti bomo žena in otroka. Ne bom izstopil, nadaljujem. Ne? In tako se ta klopčič brez izhodnosti, ne, s popolnoma običajnimi ljudmi nadaljuje. Ne? Tako pač na tak način so ljudje potegnjeni v vojno. In zato jim je tudi težko govoriti o vojni, kot se vojna preneha. Zato, ker takrat se tudi njim ponovno vzpostavi nek moralni imperativ. Ne? Ampak razlagati neopletenim ljudem, neopletenim generacijam o tem, kako zverinsko bitje je lahko človek v času vojne, je nemogoče. Ja, vprašanje, če bi Kant še tako razmišljal o moralnem imperativu, če bi videl vse to. Ja, mogoče, evo, še čist zadnje vprašanje k temu res odličnemu pogovoru doktorca Maja Ratej. Mateja Ratej. Se upravičujem, sem vedel, da mi bo uspelo. Evo, zdaj lahko tudi pojasnim, zakaj. Naša super duper raziskovalna novinarka zvala 202 je Maja Ratej. Tako je. Pozdravljamo Majo. Maja, pozdravljava te z Matejo. Poprosti, Mateja. Kako bi izgledala socialna omrežja, če bi obstajala, recimo Twitter pa Facebook leta 32? 1932. Najbrž kot propagandno gradivo za politično stranko, nacistično ali komunistično. Socialna omrežja so danes v službi, so v zadnjih 20 letih odigrala nekako vlogo pritegnitve svetovnega prebivalstva pred ekrane. In potem polarizacije. In sedaj, ko je populacija prikovana pred ekrane, je pač možno marsikaj. Ne? Je nekako možen ta prehod v digitalnost. Ne?
Zdaj, tu je seveda na nek najbolj perfiden način potekala ta pritegnitev k ekranom skozi družino, skozi neke pritlehne strasti, skozi prikazovanje spet neke idile, se pravi te neke človeške šibkosti, ki so znane, ne? Ki ta človeška psihologija pač... Poslovni model sva omenjala že prej, ne? Tako, ne? Ampak, ja, kot pravim, popoln nadzor nad človekom in človeštvom ni možen nad človeško družbo in tudi v času digitalizacije verjamem, da bodo obstajali in obstajajo prostori svobode. Ok, ampak zdaj, ko že malo primerjava digitalizacijo pa zgodovino, oziroma tudi zdaj digitalizacija bo nekoč del neke zgodovine, ampak digitalizacija občuje z nami skozi te neke parametre, ne, ki jih, če se ne motim, ne, oziroma ne, da se ne motim, jih lahko na nek način korigiraš, spreminjaš in dosegaš različne rezultate z njimi. Ne. Podobno se mi zdi, da funkcionira tudi zgodovina. Ne. Ko se zgodijo neke okoliščine, ne, se vsled teh okoliščin zgodi nek močen zgodovinski sunek, ne, kakršen koli. Kaj bi kot zgodovinarka svetovala tistim, ki upravljajo te parametre? Na kaj naj bodo pozorni, preden bo prepozno? Misliš, etablirani politiki? Ja, recimo, nosilcem, jaz moje skromno mnenje je, da etablirana politika že dolgo ni več nosilc družbene moči, ne, da so oni zgolj podizvajalci. Oni so gestapo za korporacije, če sem lahko do konca vulgaren pa populističen. Da, odigrali so pred drugo svetovno vojno eno družbeno škodljivo vlogo, ne samo s tem, da so se predali okupatorju, češ, da bodo s tem zmanjšali civilne žrtve, onemogočali so odporniško gibanje, češ, da povečuje civilne žrtve in naravno sedaj, ko je bila obletnica v Frankolovem, kjer so nacisti obesili 100 ljudi na drevesa, se je pojavil argument, češ, to le so storili partizani, zato ker so Dorfmajsterja, nacističnega funkcionarja, ubili, ne, naredili atentat na njega in zato so nacisti, se pravi, ta skrajni cinizem, ne, se pravi, ja, to ne. Je nacistična argumentacija v svojem bistvu, ne. V resnici je kriva Eva, ne, ker sta vsled, bom rekel, njene nedoslednosti z Adamom izstopila v raja in spočela vse to, kjer smo še danes. A veš, da če smo zgodovinsko povsem natančni. A veš, da v gimnazijskem učbeniku za prvi letnik piše, da smo mi vsi potomci kromosomske Eve? Ampak to je mišljena ta črna piše. Eva. Ampak to res piše. Nisem še raziskala, kako je to mogoče. Gimnazijski učbenik za prvi letnik. Jaz tega nisem prebral, se mi zdi, da se to nanaša na to črno Evo. Ne, ne vem. Ker vem, da so našli, vsi imamo nek skupen del DNK-ja, ki naj bi pripadal neki Evi. Ampak jaz upam, da je ta črna ostal zraven, ker to spet stvar daje v drug kontekst. Bova preverila ta dejstva, pa mogoče naslednjič pokomentirava. Velja. Najlepša hvala še enkrat. Doktorca Mateja, ja, najlepša hvala, res. Super. Super.